Vam bom pa doma pokazala, kaj vse sem kupila in kakšne so bile cene. Mleko 72 centov. Dobar dan. Danes je nov dan in novih 10.000 korakov. Naredila jih bom v dežju, kaže nam 15 stopinj Celzija. Izkoristila bom trgovino, da grem malo po nakupih. Če ne, pa ne pade premočno, ampak en tak prijeten dež. Po tej makadamski poti se je pa ful lepo sprehajati, ker je bolj taka trda podlaga. Po dopoldanskem sprehodu in kosilu sem se zdaj odpravila še v trgovino. Dan je prav en tak primeren in idealen za hoditi po trgovinah in za nakupiti nekaj tistih osnovnih reči, ki jih rabim. Kruh, mleko, nekaj moram zbrati za večerjo. Vam bom pa doma pokazala, kaj vse sem kupila in kakšne so bile cene. Evo, jaz grem pa v ta market Carrefour. Cene za mleko so različne, 95 centov. Tle sem pa gledala 72 centov. Evo, jaz sem se zdaj utovorila in zdaj šivam proti domu. Imajo pa precej različne poštne nabiralnike in prav zanimive. Poglejte tega, s to hišco. Ptičja hišca in je v bistvu poštni nabiralnik. Luštno, a ne? A ni dobro? Eni imajo tako navadne, ki imamo mi. In imajo jih ob cesti, tako da poštar ne rabi hoditi noter do vrat. Ali pa okrog hiše, tako da mu je kar nekaj prehranjenega. Ta je tudi zanimiv, lejte. Hišna številka 21 in poštni nabiralnik, noro, kako lepo, zelo, zelo lično. Nekateri imajo pa poštni nabiralnik kar v sklopu ograje. Jaz se zdaj že približujem našemu apartmaju. Imam še glih kakšno minuto, v glavnem pa že cel dan pada dež. Temperatura je pa narasla na 16 stopinj Celzija, tako da optimistično je. Evo, zdaj sem pa že prispela. Tako, tle imamo pa popolnoma vso zasebnost, ker si jo sploh lahko želimo. Zdaj vam pa pokažem, kaj vse sem kupila. Zanimivo je tudi, kako kruh lahko sam narežeš v trgovini, pač daš v tisti avtomat in ti ga avtomatsko zreže v minuti, v pol sekunde. Za kruh sem dala 1,60 €, meso 4,25 €, paradižnik 3,29 €, mleko 72 centov, med 4,60 €, voda 91 centov. Vodo sem kupila zaradi tega, ker pač rabim steklenico, pivo 1,35 €. Olje 5,60 €, makaroni 69 centov, becel 3,10 €, špangice 7 €, in sladkarija 10 €. Skupen račun je bil 47 €, če odštejemo tiste špangice in pa sladkarije, lahko rečem 30 €.
Zdaj, ker sem jaz gledala te cene po trgovinah, to je praktično isto kot kar pri nas. In dejansko ni fair, ker recimo oni imajo BDP dvakrat višji kot mi. Za večer jo bom popekla klobasice in pa narezala paradižnik. To bi bilo potem za danes vse. Hvala za vašo pozornost. Pojdite tudi vi na sprehod, tudi če dež pada, izkoristite dan, kolikor se ga da. Bodite fajn in se vidimo. Čau, čau!